Na predvečer praznika občine Polzela je v soboto 1. oktobra potekala slavnostna akademija, na kateri so podelili odličja najzaslužnejšim občankam in občanom. Po prihodu praporjev društev in organizacij, ki delujejo na območju občine, je himno v kulturnem domu na Polzeli zapela glasbena gostja Eva Črne. Zbrane je pozdravil župan Jože Kužnik, ki je predstavil upravljeno delo od lanskega do letošnjega praznika. Priložnost pa je izrabil tudi za zahvalo občanom, društvom, gospodarstvenikom in sodelavcem za upravljeno delo, ki prispevajo k razvoju celotne občine Polzela. Povedal je še, da je po polovici županskega mandata z opravljenim delom zadovoljen. Vesel sem, da je večina investicijskih sredstev usmerjenih še vedno v urejanje komunalne infrastrukture. Nadaljujemo z gradnjo sekundarne kanalizacije, obnovami vodovoda, asfaltiranje nekaterih krajših odsekov cest. Na družbenem področju je zelo pomembna za našo občino ustanovitev mladinskega centra in seveda še cel kup drugih manjših projektov, če jih smem tako imenovati, ki sicer po obsegu niso veliki, so pa ravno tako pomembni za našo občino. V tej perspektivi najprej načrtujemo energetsko prenovo nekaterih stavb v občinski lasti. Potem želimo dokončati gradnjo sekundarne kanalizacije v nižinskem delu občine in pa seveda nadaljevati s subvencioniranjem nakupa malih čistilnih naprav v višinskem delu. Enega največjih projektov, ki ga načrtujemo, pa je potrebno posebej izpostaviti, gre za pridobitev koncesionarja oziroma za sklenitev pogodbe za tako imenovano javno-zasebno partnerstvo za rekonstrukcijo več kot 25 km občinskih cest. In seveda je to projekt, ki je za našo občino ogromen. Prepričan sem, da nam bo uspelo pridobiti investitorja oziroma zasebnega investitorja in da bomo čez 2 ali 3 leta se vozili po novih cestah. Podeljena so bila priznanja in grbi občine Polzela. Županovo priznanje za življenjsko delo je prejela Nanika Cvikli. V svoji poklicni karieri se je izkazala kot odlična športna pedagoginja, še zlasti na plesnem področju. Priznanje je prejelo tudi Mladinsko društvo Polzela za vzpostavitev Mladinskega centra na Polzeli. Kulturno društvo Andraž pa je prejelo plaketo občine za dolgoletno in uspešno delovanje na kulturnem in umetniškem področju ter za ohranjanje ljudskega izročila in običajev. Plaketo je prejela tudi lovska družina Polzela, ki letos praznuje 70-letnico delovanja za uspešno izvajanje poslanstva lovstva na območju občine. Župan je grb občine podelil Simonu Ugrajenšku za aktivno in uspešno delovanje na različnih področjih družbenega, športnega, gospodarskega in političnega življenja v občini ter za njegov osebni doprinos k širši prepoznavnosti Andraža in Dobriča. Grb je prejela tudi Gertruda Gerčak, ki že več let prizadevno in uspešno vodi več kot 500 člansko društvo upokojencev Polzela. Njeno kvalitetno vodenje se odraža na vseh področjih delovanja društva.